pri miru odhoda imamo dve možnosti. Pravi, če obravnavamo odhod, imamo dve možnosti. Prva možnost je, da je določeno število strank v vrsti, se pravi vrsta da. V našem primeru je to odhod rdeče stranke, se pravi rdeča stranka je vstopila, pravi rdeča stranka, tule vidimo, vstopi ob času 0,4 in izstopi ob času 2,4. V tem primeru, se pravi, če vrsta obstaja, kaj v tem primeru naredimo? Vidimo, da, se pravi, to je naprimer primer dogodka, ki se dogodi ob času 2,4. V tem primeru vidimo, da se vrsta skrajša. Se pravi, tule smo ob času 2,4. Ob tem času je rdeča stranka izstopila, zelena vstopi v strežbo. To pa pomeni, da je vrsta iz dveh strank prešla na eno stranko. Torej, lahko zapišemo, da je dolžina vrste, se pravi dolžina vrste, za ena krajša, tule zapišemo znak minus minus, potem pa izvedemo brisanje časa vstopa stranke v vrsto, se pravi tule vidimo, da za zeleno stranko, pravi tule imamo zeleno stranko, ki vstopi ob času 1,6, se pravi za to stranko mi napišemo čas, ki ga moramo hraniti in tule vidimo, da smo zapisali recimo čas vstopa zelene stranke v seznam časov vstopov. Tule vidimo, to je tale čas tule. Potem smo naprimer za modro stranko, ki jo vidimo tule, se pravi za modro stranko, smo upisali čas 2,1. Pravi modra stranka, vidimo, je tule vstopila v vrsto ob času 2,1. Torej, v primeru odhoda vrsto skrajšamo iz 2 na 1, poleg tega pa tule še brišemo prvi čas, se pravi, tale naš prvi čas vstopa zelene stranke v vrsto, izbrišemo. Seveda tu ob tem preračunamo, koliko časa je stranka čakala, se pravi, vstopili smo, se pravi, zelena stranka vstopi ob času 1,6, ob času 1,6 vstopi v sistem, se pravi, tule vidimo vstop, na to pa vstopi, se pravi, vstop v sistem ob času 1,6, na to pa vstopi v strežbo ob času 2,4. Tule vidimo ob času 2,4, pa zelena stranka vstopi v strežbo in tu je stranka čakala 0,8 časovnih enot. Pravi, da od 1,6 do 2,4 je preteklo
0,8 časovnih enot, mi statistiko izračunamo, torej zapišemo čas čakanja 0,8, na to pa pobrišemo prvi čas čakanja iz seznama časov čakanja. Vidimo, da tule, se pravi, če pogledamo ob času 2,4, kaj se tule dogodi, če smo imeli prej v koraku više čas čakanja 1,6 in 2,1, v naslednjem koraku čas 1,6. Se pravi, uporabimo najprej za preračun časov čakanja, na to pa čas 1,6 izbrišemo. Zakaj? Ker stranka ne čaka več in v seznamu je sedaj samo še vstop modre stranke. Se pravi, modra stranka, modra, je vstopila ob času 2,1. Se pravi, to je modra stranka, ta vstopi ob času 2,1. Torej, tule moramo poleg tega, da skrajšamo dolžino vrste, tudi v naslednjem koraku izvesti izbris iz seznama časov čakanja. Torej, najprej dolžino vrste skrajšamo za 1, izbris iz seznama časov čakanja. Seveda tu izvedemo tudi preračun, se pravi, lahko izvedemo preračun časa čakanja. Takole, hkrati pa moramo ob odhodu določiti tudi nov čas prihoda. Se pravi, sedaj smo ob času oziroma pri času 2,4 in v našem primeru je nov čas prihoda enak simulacijskemu času, ta je 2,4, se pravi, mi smo sedaj na času 2,4, no in če tule pogledamo pri časih strežbe, kateri je naslednji čas strežbe, se pravi, 0,7 časovne enote. To pomeni, da bo naslednja stranka, se pravi, to je v našem primeru tule zelena, naslednja stranka bo, se pravi, tu ne govorimo o času prihoda, se upravičujem, se pravi, ni tule nov čas prihoda, temveč nov čas odhoda. Nov čas odhoda bo torej enak simulacijskemu času, to je v našem primeru 2,4, ob tem času je zelena stranka vstopila in od časa 2,4 bo strežba trajala 0,7 časovnih enot. Tule vidimo, 0,7 časovnih enot je čas naslednje strežbe, tako da tule prištejemo plus 0,7 in dobimo 3,1. In sedaj želimo, da se vrednost časa 3,1 zapiše v naš seznam dogodkov na mesto 1. Se pravi, lahko rečemo seznam dogodkov z indeksom 1, se pravi, to pomeni v našem primeru na drugem mestu, bo tokrat 3,1. Torej, ob odhodu moramo narediti kaj? Se pravi, če vrsta obstaja, moramo dolžino vrste
skrajšati za 1, potem izvedemo izbris, tule vidimo izbris, spravi izbrišemo iz seznama čakanja vrednost tiste stranke, ki vstopi v strežbo, izvedemo tudi preračun časa čakanja, na to pa imamo tule določitev novega časa odhoda, ob času 3,1 bo sedaj, vidimo tule zelena stranka, zapustila strežni sistem in to upišemo v seznam dogodkov. Takole, potem pa imamo še drugo možnost, tule zapišemo, se pravi, odhod, vrsta, ne, se pravi, če vrsta ne obstaja, oziroma, če vrste ni, kje to nastopi, recimo, v tem primeru, recimo, tule vidimo odhod modre stranke ob času 3,3 in vidimo, da od časa 3,3 do 3,8 v sistemu ni nobene stranke. Vidimo, da vrste ni. Se pravi, tule zadaj ni nobene vrste. To je podobno kot recimo na začetku, ko vrste nimamo. Skratka, v primeru, da vrste ni, pa moramo izvesti kaj? Status strežnika postavimo na nič. Zakaj? Ker vidimo, da je tule od časa 3,3 do časa 3,8 strežnik prost. Se pravi, status strežnika bo enak nič. Takole, za čas odhoda, pa določimo maksimalno vrednost. Pravi, tule vidimo ta primer, vidimo ob času 3,3 smo določili za odhod maksimalno vrednost. Se pravi, lahko zapišemo, da je seznam dogodkov z indeksom 1, se pravi, to je tista vrednost na drugem mestu, enaka maksimumu. Kaj to pomeni, da v naslednjem koraku, ko bomo določili tip dogodka, ker je 3,8 tule manjše od neke maksimalne vrednosti, bo naslednji dogodek prihod. Tule vidimo, se pravi, zakaj? Ker mi ob času 3,3 nimamo v sistemu nobene stranke in ne moremo vedeti, kakšen bo odhod naslednje stranke, saj niti ni vstopila. Tako da moramo skočiti na vstop in vstop stranke se bo dogodil ob času 3,8. Vidimo, tule vstopi oranžna stranka in ob vstopu te stranke, se pravi v naslednjem koraku, pa določimo recimo, da bo oranžna stranka izstopila ob času 4,9. Tole vidimo tule. Takole, tako imamo torej izveden oziroma realiziran algoritem odhoda, ki mora upoštevati dve možnosti, ali vrsta obstaja, ali pa druga možnost, da vrste ni. Pravi, ali vrsta je, druga možnost je, da vrste ni in za
Vsakega od primerov moramo sedaj v nadaljevanju zapisati ustrezen algoritem.